Slovenia potrebuje zagon podjetniškega duha. Končati je treba s parazitsko kvazi ekonomijo tranzicijskega obdobja, ki je vlekla za seboj postojanje prejšnjega sistema. Edino ubijanje na trdne zakonitosti z upoštevanjem etičnih kolektivov je tisto, kar lahko Sloveniji zagotovi nadaljnji gospodarski razvoj in tržno pot v prihodnost. Rekel sem, da bom povedal tudi nekaj o svarilu. Stranke Slovenske svobode naj ne nasedajo provokacijam, ki ves čas prihajajo s strank Slovenske jeseni in s strani njihovih medijskih spremljavcev. Naj ne nasedajo provokacijam kulturnega boja. Vse prevečkrat so se stranke Slovenske svobode spustile v te mene in se spustile zapletati v teme, ki so jih podpirali, v teme medvojnega ali povojnega razdobja, v teme razmerenih cerkva in državo in podobne klasične teme kulturnega boja. Naj stranke Slovenske svobode gledajo na to kot na provokacijo, naj zamahnejo v tem roko in rečejo, pogovarjajo se o tem, kar je dan danes za slovenskega človeka bistveno. Kako bo preživel naslednjih 5, 10 in 20 let? O teh temah naj se pogovarjajo pa tisti, ki jih kaj naprej zakuhajo in z velikim veseljem ponovno in ponovno prišli na tla. Hvala lepa.